naši sredi pozdravljam v 8. večernih duelih dva gosta, ki sta verjetno med našimi do sedaj 16. gotovo v mednarodnem merilu najbolj znana, cenjena in spoštovana. To sta gospa Karmina Šilec in gospod Uroš Lajovic. Oba sta zastopnika glasbene sfere, ki je v naših duelih do sedaj bila kar zastopana, ampak se mi zdi, da umetnostne, resne, klasične glasbe še nismo imeli prav veliko. Če oba čisto na kratko predstavim, gospa Šilčeva je končala Akademijo za glasbo v Zagrebu, se pravi zagrebška diplomantka, silno mlada je začela s kariero v zborovstvu, 17-letna je imela prvi zbor in to moški. Potem je po smrti velikega mariborskega dirigenta in vodja zbora mariborskega mladinskega zbora Branka Račka prevzela zbor, v katerem je tudi sama začela. To je bila verjetno najzgodnejši začetek kateregakoli dirigenta verjetno v zgodovini glasbeni. In od samega začetka v bistvu pojem zborovodje nekako dokazala, da pojem zborovodje ni pravi pojem, ker dejansko to, kar počne v zborovstvu in v vokalni glasbi ona, je verjetno mnogo več. To je danes, že imamo za to termin, verjetno vokalno gledališče ali gledališče glasov. Lahko rečemo, da je ona na nek način novatorka na tem polju, da je, lahko bi rekli, izumlja marsikaj na novo v repertoarju. Njen izbor, njenega sestava Karmina Slovenika je gotovo tak, da presega vse mogoče kalupe, ruši tabuje. Skratka, nima smisla, da preveč govorim. Morda povem samo, da je v mednarodnem merilu gotovo dobila dve res pomembni nagradi, recimo Roberta Edlerja prav za inovatorski pristop k stroki in pa v Berlinu nagrado Inštituta za glasbenega gledališča za predstavo projekt iz veka vekov o predlogu Lojzeta Lebiča v režiji Jerneja Lorencija. Je tudi zelo redna oziroma spoštovana članica vseh mogočih mednarodnih glasbenih oziroma zborovskih tekmovanj, festivalov, predavanj na univerzah. V bistvu bomo v pogovoru sploh zvedeli, ali je še kakšen kos hemisfere, kjer se ali s svojim sestavom ali sama ni pojavila. Gospod Uroš Lajovic je diplomant Akademije za glasbo v Ljubljani, končal kompozicijo in dirigiranje, potem ga je pot vodila v Salzburg na Mozarteum in od tam na Visoko šolo za glasbeno in podobajočo umetnost, kjer je bil prislovitem študent, izjemen študent slovitega Hansa Swarovskega, pri katerem so študirali velikani, kot je Claudio Abbado in Zubin Mehta. Verjetno je gospod Lajovic danes, ko je tam po gospodu Swarovskem prevzel to stolico, kako bi rekli, verjetno Slovenec, ki bi si upala trti, da po Franu Miklošiču verjetno najvišje pozicioniran slovenski pedagog na Dunajski univerzi. O njegovi slovenski poti samo na kratko, pri Slovenski filharmoniji začel, potem je tista tipična slovenska zgodba, ko najboljših ne zadržimo odidejo, tudi o tem bomo rekli raje, kaj uživa. Ustanovil komorni zbor Slovenikum, zelo ugledno orkester, zelo ugledno telo in tudi dobitnik številnih nagrad in za njim je gotovo velikanski konkurs več kot 1400 glasbenih izvedenih koncertov, 90 oper. Skratka, mislim, da v pogovoru lahko se lotimo vsega tega podrobneje. Zdaj pa predajam besedo kolegu. Dobar večer, v mojem imenu, gospa Karmina, pravkar ste prispeli iz Pariza, tam ste imeli 3 predstave. Če se ne motim, ste se že odpočili? Motite se. Pravzaprav sem celo zborila in se malo prevečujem za moj nepremeniti ton v glasu, tako da malo bolj sočno. Kako mogoče ste v kratkih besedah, v kratkih stavkih povedali, kako so bile sprejete predstave v Parizu? Ja, torej, to gostovanje je bilo eden izmed vrhunskih
vrhuncev v zadnjem obdobju. Že sam festival Tome Paris v tem svetovnem merilu pomeni res eminentno prireditev, kjer se res izbere izredno zanimive ustvarjalce z področja sodobnega plesa, glasbe, seveda pa predvsem tudi gledališča. In že to samo prizorišče, Teatr Delogled pomeni eno prizorišče, ki je samo po sebi prestižno in seveda vse to potem nekako naprej že nakazuje, da smo seveda s tem povabilom bili zelo počaščeni. Sama predstava, ki so je najbrž mnogi tukaj v tej dvorani tudi videli. Lahko tukaj klopi nekaj nazaj, ker je gospod, ki je šel ven, ugasnil. Jaz to ne znam narediti, ampak če lahko nekdo to naredi. Kar zdaj nič ne koristi, če bi to snimati. Jaz se pravim, kar se tiče jakosti, bom poskušala. Torej, samo prizorišče Teatr Delogled je takšno, da je vznemirljiva in predstava, ki ste največ videli mnogi tukaj v tej dvorani, je zagotovo nekaj posebnega in gledališko občinstvo v Franciji je takšno, da se izjemno odziva, da ima poseben smisel za humor in to je tisti čar, ki ga pravzaprav tudi takšne predstave v tujini dajo nam, izvajalcem na odru. Bom počakala malo, ne? Da se ne bomo ustavljali. Pridite bliži, tukaj si Frej, vse. Stoli so tukaj, pridite bliži. Pridite bliže, prosim. Doživetje je bilo izjemno in vtisi so izredno pozitivni, tako da je ta sklop teh predstav vsekakor izvenel v enem eminentnem, dobrem občutku. Kje ste vi preživljali mladost? Jaz sem preživljala mladost med različnimi hobiji, med atletiko, med ritmično gimnastiko, med obiskovanjem glasbene šole, med nami je tudi ena od mojih profesoric, gospa Jecljeva. In seveda največ prostega časa oziroma kvalitetno preživetega časa sem pa porabila na vajah v zboru, ki ga tudi vodim sedaj in kasneje tudi v akademskem zboru Boris Krajger, ki ga je tedaj vodil Stane Jurgec. Tako da je v bistvu bilo moje mladostno obdobje zmeraj zaznamovano z glasbo, pa seveda tudi z različnimi taborniškimi in podobnimi aktivnostmi. Na katerem koncu mesta tam? Tukaj pri Slovenskem narodnem gledališču v centru. Potem ste imeli blizu glasbene šole. Tako. Če še sežemo malo v zgodovino, gospa Krmina, vi ste imeli ene ceremonije pri vpisu v glasbeno šolo, če se ne motim. Ne da bi starši vedeli, ste se vpisali v glasbeno šolo, to tako, da ste nekoč izkoristili neko gnečo pri očetu, da je dal nek podpis za vpis v glasbeno šolo, bo to držalo? Je bilo to kako ne? Ne, tega se pa jaz ne spomnim, mami, se ti spomniš? Ne, največ to kdo drug. Ne, ni to kdo drug. Me pa vseeno zanima, kako ste se vpisali v glasbeno šolo? Ne, mislim, da je takrat bila še tradicija, da so predstavniki glasbene šole obiskovali osnovne šole in so nekako iskali talentirane otroke. Mislim, da je bil to takrat še način, kako animirati mlade za obiskovanje. Ne vem, mogoče tudi še sedaj podoben način, ampak mislim, da je bila to tista prva spodbuda. Mislim pa, da bi do tega prišlo tudi brez tega, saj cela družina
bila pedagoška, tako oče in mama, in se je pri nas od nekdaj prepevalo, že na poti na morje se je prepevalo v čistem ubranem troglasju, kjer sem jaz imela nalogo osnovne melodije, mama je pela terco, oče pa šušter bas. Tako da v bistvu mislim, da bi glasbena prišla slejko prej tudi, če nas ne bi takrat iskali. Vi ste učenka Branka Rajšterja. Ta klavir, na katerem je Rajšter igral, še vedno je v vaši sobi, mislim tu, kjer imate vaje. Vas ta klavir kdaj silil to, da bi ga vrgli skozi vrata, ali je kar prijazen inštrument? Čeprav, če se ne motim, ne igra več. Klavir, ki ga imamo v sobi, je zelo dober inštrument, koncertni klavir Yamaha in je v dobrem stanju. Seveda, ne vem, če ste to vprašali, da bi ga vrgli ven v kakšnem prenesenem smislu, zgolj kot... Prenesenem smislu? Ne, nikoli. Mislim, da je to nadaljevanje tradicije iz prejšnje generacije, da to bilo lepo izpeljano, kot je bilo tudi nadaljevanje tradicije iz koncertnega klavirja na klavinovo, ki jo sedaj uporabljam, ker je bolj praktična. Vi ste od Branka Rajšterja podedovali ali pa vzeli strogost, na drugi strani pa tudi neko virtuoznost, s katero se zdaj vaš zbor oziroma vaše delovanje kar naprej oblikuje in tudi po tej vitalnosti, po tej virtuoznosti vas tudi prepoznamo. Je to Rajštrova šola pri vas bila tako pomembna ali ste začeli povsem na novo? Torej, jaz mislim, da to, kar sem jaz podedovala od mojega predhodnika, je predvsem ljubezen do vokalne glasbe, ker sem jo spoznala kot zelo mlada in je glas kot inštrument tako že od nekdaj pomenil tisto glasbilo, na katerem bi tudi sama želela ustvarjati. Mislim, da je bilo to najpomembnejše. Seveda v samih začetkih, ko se ti iniciraš v ta poklic, imaš mogoče še kakšne sledi svojih pedagogov, vendar pa slej ko prej, seveda, če imaš nek svoj pogled na to, pride do, tako rekoč, do nekega očetomora in tudi v tem mojem odnosu in v načinu in pristopu dela se seveda zelo razlikujem. To, kar vi omenjate kot strogost, bi jaz poimenovala kot natančno izgrajen princip dela, kjer so jasne prioritete in je zato potrebna tudi določena zrelost in nekateri bi mogoče temu rekli disciplina, ampak ta disciplina seveda ni negativen pojem, to je predpogoj za eno vrhunsko delovanje. Seveda pa v okolju, v katerem delujemo, mogoče manj podobnih ansamblov in te primerjave na ta način ni. Če pa se recimo srečujemo v tujini na tekmovanjih ali kjerkoli pač na festivalih z podobnimi velikimi korpusi, je pa jasno, da je za kakovostno delo potrebno ustvariti določeno zbranost, zrelost in top listo prioritet, ki jo mora upoštevati vsak, ki je del tega sistema. Hvala vam. Gospod Lavic, vi ste bili nekoliko družinsko predestinirani za glasbo, ne? Vedno smo se spraševali Anton Lavic, Aleksander Lavic, Uroš Lavic, v kakšnem razmerju ste. Včasih, zdaj k sreči obstaja Wikipedija, pa včasih je bilo veliko napačnih povezav, ampak upamo, da smo se zdaj prav naučili, da je Anton Lavic veliki skladatelj in tudi pravnik, vaš stric, da je Saša Lavic, vaš bratranec, da imata vaš oče in njegov sta brata. Se pravi, družina Lavic glasbeno, izjemno glasbeno, od nekdaj že navdahnjena. Hkrati pa tudi po mamini liniji, za žebreti. In vem, da spomnim se te zgodbe, prišla je do tega, tam sedi dr. Špedalova in se spomnim, da je bila ena velika polemika v našem časniku, nekoč, kdo je odkril partituro princese Vrtoglavke in kje. Oziroma ne princese, mislim, da je šlo za Slavka Osterca, za krog skredo. No in ste vi, potem se je le na koncu ugotovila, da ste to vi, ker ste v povezavi z žebreti in Ksenijo Vidal in ste dobili tam. Skratka, mogoče o teh družinskih povezavah. Pri našem očetu je bilo 12 otrok. In Anton je bil najstarejši, moj oče najmlajši.
tako da je bila vmes razlika 25 let. Zato je ta mogoče neka nejasnost, kako je lahko bil Saša moj bratranc in kako je lahko Tone samo stric pa nič več, oziroma nič nobene generacije vmes. Tukaj, cel drug stran, Dimitri Žebrej je bil mamin brat. In on je bil med drugim tudi v Mariboru, par let se mi zdi, pa je šel v Zagreb. In kar se tiče tega kavkaškega kroga skretov, v leksiki stoji, da je ta opera zgubljena. Takrat sem jaz enkrat pri Kseniji na obisku in sem pač pogledal noč in sem potegnil v to opero. Iz knjižnice je bilo pa stvar o tem, da je Mitor, pač Dimitri, ko je Ostrec umrl, od vdove, od kupu, vse, ves ta njegov notni material ne je pomagal. Na ta način je pač neka denarna sredstva dal, da je lahko pač takrat preživela in tako so se te note najdle v njegovi knjižnici. O tem nikoli ni še govoril in potem, ko sem jaz to najdel, sem jaz v Sergej Dolencem na radio, on je bil čisti sebe, ki to videl, ampak je bila to tako imenovana bela partitura. Nobenih oznakov, samo note, čisto zgodno. Tako da je bilo treba to opero zares šele obdelati. Tako da bi bila za izvedbo primerna. Če poseživa še čist malo nazaj, kako je pa s to z vašim formiranjem glasbenim, klavir ste začeli verjetno zelo zgodaj igrati, vas je mama peljala v glasbeno šolo, kako so ti čisto zgodni začetki? Ja, s 6 leti. Matica? Ne. 6 leti sem brata dvojčka, sva začela hoditi v šolo glasbeno, čemur je potem sledila po mnogih peripetijah srednja glasbena šola in seveda potem akademija. In jaz sem zraven študiral še JUS, tako da je bilo tega razmeroma dost. In se spomnim, malo mazohitičen zveni sem, jaz sem ostajal zjutraj v 6, sem šel na balkon, sem se zavil v deko, ker me izjevili, sem do 8 študiral JUS, od 8 naprej pa treba. In to je šlo med 2 let, dokler nisem pisal še dirigiranja, sakrat pojma tega enostavno.